Učenci in učitelji glasbene šole Črnomelj s podružnicama v Metliki in Semiču so konec minulega tedna pripravili tradicionalni ponovoletni koncert v Semiškem kulturnem centru in v 20 točkah predstavili, kaj so se že naučili v tem šolskem letu. Poleg pevskega zbora in treh orkestrov je na koncertu nastopilo tudi več komornih skupin. Da se učenci torej naučijo skupnega muziciranja, da potem tudi lažje igrajo po orkestrih. To pomeni, naš cilj je, da pač ne bi igrali samo v času, ko so v glasbeni šoli, ampak tudi pol, ko končajo, torej da se vključijo vse tri mestne godbe ali v tamaraške orkestre in tako dalje, ne, v pač kulturno-umetniško društvo. Pred leti je bil med mladimi največji interes za učenje igranja kitare in klavirja. Zadnja leta pa v Beli krajini beležijo veliko zanimanje za godala. To je seveda posledica to, da imamo godalni orkester, ki se tudi redno pojavlja, potem tudi pihala trobila, tudi zaradi dobrih godb, pa ne samo naše kot pač šolske, ampak vse tri belokrajinske, ker se tudi kaže eno strokovno delo. Poleg godalnega in pihalnega v šoli deluje tudi tamburaški orkester. Načrtujejo pa, da bodo znova vzpostavili še simfonični orkester in ustanovili big band. Interes otrok in mladostnikov za učenje različnih glasbenih inštrumentov je zelo velik in več kot polovico prošenj za vpis morajo zavrniti, pravi ravnatelj glasbene šole. Vedno večje pa je zanimanje tudi za solo petje.